Verjeli smo, da pri 40 in več zakonih, kljub temu, da ustavno sodišče, mislim, da 3 zakone razveljavilo, vsi ostali so ostali v ZUJF-u in ga tudi zdajšnja vlada še del tega ZUJF-a uporablja, da smo s tem vsaj delno to suverenost, ali pa jaz bi rekel temu finančno suverenost Slovenije, oblažili ali pa je ustavili, kar je nam dobesedno, zgodil bi se kaos lahko v naslednjih mesecih. Tisto, kar je tudi pomembno, je, da tudi sam, gledajte, sodelujem z večjimi. Druga zadeva, jaz sem tudi častni član kot vnuk generala, torej enega od borcev generala Maistra v Lenartu, torej dedek je bil Maister v Bore, sem ponosen član tudi Zveze združen general Maister, zato s tem nimam dobenih problemov. Prav tako sem član Zveze vojnih veteranov kot veteran, kot polnopravni veteran vojne za Slovenijo in tudi s tem nimam probleme. Smo pa ustanovili Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve takrat, ko so se zadeve, ko sem sam ugotavljal, da zgodovina, katero sem sam doživljal, začele spreminjati v napačnih vrednotah. Točno vemo, kdaj, zakaj smo ustanovili VSO in zakaj je tudi velika večina vojnih veteranov prestopila v VSO, kljub temu, da je bila vojni veterani v Zveze Združenja vojnih veteranov. Med njimi, mislim, da imamo članov vsaj 5 generalov, v tem trenutku 4 generale, visoke častnike in tudi tiste 2 človeka, ki sta ustanovila Zvezo vojnih veteranov. Ko smo mi začeli z vrednotami, da si Tomaž Ertl zasluži točno na predlog Severja, najvišje odlikovanje te države, človek, ki je vodil represivni organ, ki je zapiral nedolžne ljudi, ki so bili politični zaporniki. Potem, pogledajte, smo mi s temi vrednotami, lahko rečemo, odšli nekam v drugo sfero. Mi moramo živeti in se strinjam tudi z teorijami, gledajte, tudi veterani vojne Slovenije bomo enkrat šli k zadnjemu počitku in neke vrednote za nami morajo stati, torej bomo šli k domu ljubijo, ki ga moramo predstavljati nam najšim. Tomaž Ertl pa ni pozitivna zgodovinska osebnost. Ker to je nekaj tajega, ker če narediš eno solidno zadevo, torej da se leta 1989 upreš nekemu mitingu, prej pa delaš 30 let, kršiš množično človekove pravice, tako ljudje pač ne morajo biti, pogledajte, pozitivne zgodovinske osebnosti. Samo tu so manjši problemi zgodovinska osebnost. Točno to. Točno to, zaradi tega sploh, zakaj smo morali tisti, ki smo bili vojni veterani, ustanoviti svojo, ker smo začeli ugotavljati, da neke veteranske organizacije hoče relativizirati totalitarni komunistični sistem. Točno to je zgodba. In točno tu je bila zgodba. In ko govori tudi, ko je rekel predgovornik o Trstu. Moj dedek, drugi dedek, torej je prišel s 4. armado v Trst, 30. aprila, evo, so prišli na občine, in z druge strani, 4. armada, z druge strani je prišel 9. korpus. Preden je umrl, 14 dni sem bil z njim, razlagal vsake dan po datumih, kdaj je vozil borovnico, koliko ljudi na pobijanje strani slovenskih partizanov. 6000 ljudi, kot vemo, med 3 do 6000 ljudi je številka, ki so jih slovenski, predvsem člani 9. korpusa, masakrirali in pobili v Trsto. In zaradi tega smo dobili ultimat, dobesedno ultimat se je vršil barabe komunistične marš von Trsta, da vas več ne vidimo, nikoli več to noter. In zaradi tega smo mi zgubili Trst. Če boste pogledali celo zgodbo zaradi svojega zgodbe in kardelja, kako smo mi eni izmed satelit Sovjetske zveze in ena šteja za Sovjetsko republiko. In spomnite se besede kardelja, štejte nas za Sovjetsko republiko po osvoboditve. In kot je reklo ustavno sodišče, spoštovani predsednik borcev, ki ceni, mi smo vsi tu antifašiste. Vsi tu smo antifašiste. Samo Franc Breznik z svojim vrednostnim sistemom je za antifašizem Charlesa de Gaulla, Adenauera, Moneta in de Gasperija. Antifašistična stran je imela 2 strani, gospod Turnšek. Imela je demokratično stran in nedemokratično stran. Tisti, ki so bili na demokratični strani, so po zlomu nacionalsocializma in fašizma uvedli takozvane demokracije in te države so bile visoko razvite. Tisti na nedemokratični strani so pa proizvedli takozvane komunistične diktature, ki so dale na tisoče žrtev, na tisoče in tisoče političnih zapornikov in na 150 tisoč ljudi se je zaradi te diktature zavedno postavilo od države Slovenije in odšlo v tujino. In ta drugi del nedemokratičnega režima je pa zgubil naslednjo vojno, takozvano hladno vojno. V tisti so pa zgubili nedemokratični režimi, sesedli so se sami vase.
Razlika med zlomom nacionalsocializma pa komunizma je samo bila v močni Sovjetski zvezi in zaradi nje niso mogli uvesti po zlomu tako zvanih, lahko rečemo, neko drugo fazo, lahko rečemo, Nürnbergški proces, kar bi se moglo zgoditi. Zaradi tega imamo danes nepopolno poznavanje torej tudi antifašističnega dela. In vsi smo antifašizmi, vsak je demokrat, mora biti proti antifašizmu, ampak smo tudi proti antikomunizmu in vse ostalo, karkoli lahko. 27. april, torej, ko se komunisti v Sloveniji zberajo, pa prijatelji kluba Sovjetske zveze, in rečejo, da se borijo proti imperializmu, ne, in skupaj proslavljajo v Zasavju, ne, v Trbovljah, v Hrastniku, s komunisti 1. maj 41, tako je pač za mene in ko Kardelj izjavi, da čakajo ugoden pogoj za razvoj revolucije, to pa je prišel, ko smo bili na največji narodni preizkušnji, v času torej napada treh držav sosednih, ne, in da nekdo to narodno preizkušnjo izrabi za to, da začne pobijati kompletno politično oblast dosedanjo, pobije kompletno meščanstvo in do osvoboditve, govorimo do maja 45, pobije 4550 ljudi in ob tem pobije samo 1500 nemških vojakov. Potem se sprašujem, kakšna vojska je to. Potem pobije 15000 ljudi, potem v celi Jugoslaviji čez 3 milijone ljudi je šlo skozi različne procese, gole otoke in vse ostalo, kar s čim se je pohvalil Ranković v skupščini leta 1952 in uspešno poroča Tito, da so likvidirali približno 680 tisoč ljudi na področju Jugoslavije. Zatem ostaja 620 množičnih grobišč, na Hrvaškem več kot 800 in tako naprej. In sedaj sprašujem, kakšni antifašizem je to, ki še danes povlečuje komunistični totalitarni sistem, za katerega že ustavno sodišče jasno in glasno povedalo, kam spada v zgodovini. Seveda pa kot demokrat nikoli ne bom zanikal tisti, ki so se borili. Kot moj dede, kot številni moji znanci, sosedi, nekateri so že umrli, ki so bili partizani in ki so bili zavedeni in zaradi tega, ker nikoli niso računali na to, kar se bo zgodilo po drugi svetovni vojni. Računali so na poštene volitve, 11. novembra 45 so računali, da bo te volitve poštene in niso bile poštene. In to je tudi bila obljuba Josipa Broza Tita v Neaplju med 12. in 13. avgustom 44 Churchillu. In takrat je Josip Broz Tito z svojim spremstvom odšel tja brez rdeče zvezde, prosil je za vso pomoč in to pomoč je od gospoda Churchilla dobil. Kot veste, vsi kompletna tankovska enota, ki je prišla na Trst, zato da smo prvič lahko proti Nemcom vdarili frontalno, prej je bila taktika napada iz zasede in iz zasede napadeš, pobegneš in civiliste prepustiš dobesedno masakriranje potem fašistov in nacistov tukaj na tem področju. Tako da ta antifašizem, ki ga vi razglašate za antifašizem, ne, ima dve strani, je zelo poglobljen in treba izločiti, kaj je pravi antifašizem, kaj pa je krinka za totalitarno komunistično oblast po drugi svetovni vojni. In financiranje nečesa takega, ki promovira totalitarno komunistično oblast po drugi svetovni vojni je za mene, ko demokrata ne repliciral. Ne boste repliciral, ker nimate besede. Ker toliko lažni... Gospod Turnšek, prosim, če nehate. Gospod Turnšek, prosim, če nehate, ker nimate besede. Ne morete svoje povedati, če nimate besede. Ne živeti miselno pred letom 91, pred osamosvojitvijo, ker zdaj so drugačni časi. Gospa Marija Bačič, imate besedo. Hvala, predsednik. Se opravičujem, gospa Marija Bačič. Gospod Turenšek, prosim, če zapustite dvorano. Prosim, če zapustite dvorano, ker poslanci nismo nobeni lažnivi kurci, tako da prosim, da odidete ven iz dvorane. Prosim, če odidete ven iz dvorane, drugače pa pojte po varnostnike, pa ga naj ven pospremijo. V redu. Gospa Marija Bačič, izvolite, imate besedo. Hvala za besedo, gospod predsednik. Gospod Turenšek, prosim, če takoj zapustite dvorano. Pa naučite se obnašati. Gospa Marija Bačič, izvolite, se vam opravičujem. Bi se vam moral gospod, pa se vam verjetno ne bo tako, da izvolite. Da tretjič bo šlo, ampak bom zelo kratka. Spoštovana gospa ministrica za ekipo.